Dobro večer in prav lepo pozdravljeni iz studia Radija Študent, kjer smo danes že napovedovali okroglo mizo o usodi kluba K4. Nekaj tem, o katerih smo že govorili na mini okrogli mizi v klubu K4, ko je bila priložnost festivala Tresk in ko smo združili tiste prve informacije o zaprtju kluba, o novem managementu kluba in tako naprej. Zdaj pa z neko časovno distanco skušamo spet rekapitulirati, kaj se dogaja z klubom, kaj se bo dogajalo z programom. Zato v studiju prav lepo pozdravljam tako dokaj pisano ekipo DJ-jev in sicer na moji desni najprej Tilen, DJ Šrauf. Dobro večer. Dobro večer. Potem Jaka Golob. Ja, živ. Pozdravljen. Potem imamo Borko. Jo. In pa Matjaža, DJ Aneurio. Živ. Ki se nam je na srečo pridružil tudi pravočasno. Tako da mislim, da bomo imeli lepo debato. Z vami sem tudi Jure Matičič, ki bom moderiral tole nocojšno debato. Zdaj mislim, da kaj dost dejstvo v klubu K4, kakršnih že niso predstavili mediji, takšni in drugačni, kakršne nismo že slišali, kakršne niste prebrali na Facebooku. Niti nima smisla predstavljati, mogoče bi se bolj problemsko usmerili v debato. Zdaj tukaj ste predstavniki štirih ekip, ki ste bolj ali manj povezani z klubom K4. Borka, mogoče ti zadnje čase še najmanj, ampak jaz mislim, da imaš ti en tak zelo dober zgodovinski ogled v klub, glede na to, da si od začetka skoraj tam. Ja, od začetka definitivno ne. No, tvojega začetka, ne? Ja, od mojega začetka tvojega pa začetka, ja. Tako da predlagam, da začnemo z enim takim problemskim sklopom, ki pomeni, da v Ljubljani preprosto zdajle ni pravih eventov, kar mene recimo iz enega tazga uporabniškega starišča najbolj moti, ne? Nek konc sezone je glih tako april, recimo še zadnji moment, kaj ujamaš, maj je v bistvu že relativno slab, kar se tiče klubskih dogodkov. Pa mene kot uporabnika najbolj moti, da nič ni, ne? Ja. Oziroma potencialnega uporabnika v Ljubljani najbolj moti, da nič ni. Pravzaprav si iščem en razlog, zakaj kljub temu, da je recimo mogoče kljub v finančni zagati, kljub vsemu se ne da speljati še par dogodkov. Je mogoče kdo od vas govoril z novim managementom, da bi saj pred poletjem se še kaj dogajalo v klubu? Ali... Ja, mi imamo ekipa Colors, ima dejansko dogovorjen pač neke zadeve oziroma umreku. Nismo še čist 100% dogovorjeni, ampak pač naša največja borba za obstoj kluba K4 je bila v smislu tem, da pač poskušamo še vedno zagotoviti vse potrebno, da speljamo naš program do konca. Pač. Mm-hmm. Kot kaže, bo ta zadeva uspela. Se tudi Tilen ve, da smo celo sezono delali na tem, ker smo se osredotočili praktično na zaključek naše sezone z največjimi gosti. In smo prilagajali v bistvu celo sezono gostov prav temu ključnemu cilju na konc, tako da mi od tega nismo hoteli odstopati, zaradi tega, ker dejansko ne samo letos, tudi lani smo v bistvu že navijali po domač povedan za tega gosta oziroma za te goste in pač je bila želja velika, da to zadevo tudi speljamo. Ampak to še to sezono se pravi? To še to sezono, ja. Konec aprila, vas lahko razveselim, da ne bi zadeva stekla, pa pač v juniju je to drug dogodek, ki bi pa to bil. Ampak kaj pomeni recimo štartati klub iz Engaler Laufa, ki traja recimo en mesec, zdaj tudi promocijsko? Kanali so v končni fazi bili ustaljeni, zdaj nova ekipa. Ne, mi smo pač ostali na distanci v vseh teh zadevah, ki so se dogajali okoli štirke, zaradi tega, ko pač politika ekipe Colors je bilo vedno taka, pač, da naši cilji so bili v tem, da naredimo kvaliteten žur, da zadovoljimo naše poslušalce in se niti nismo nikoli želeli prav preveč politično mešati vse dogajanje. Tako da načeloma, mislim, z dobrim programom, jaz mislim, da še vsem ljudje radi hodijo v štirko in če bomo uspeli to obdržati, potem ne vidim nobenega problema, da se to ta zadeva nekaj realizira. Jaz bi mogoče tukaj dodal, ker se v veliko nekih osebnih pogledih poudarja neka politična distanciranost oziroma neumešavanje. Žal je tudi vsako neumešavanje že politična gesta. Ne? To mislim, da je fajn, da je razčistimo že v štartu. Poleg tega, sicer super, da
kadar si izvedel svoj program, tako so si zamislili, ker so imeli nekaj dobrih idej, ko so se v začetku pogovarjali. Žal mnoge ekipe ne bojo imele te sreče, ne? Klub bo zaprt očitno več kot en mesec, ne? Tudi recimo, da je en izmed glavnih gostov, na katerem se delali približno eno leto, Blavan, ki mislim, da zadnje dve leti sodi v sam vrh, če ne čisti vrh, bass in tehno scene, bo tudi zaradi tega odpadu in še nekaj drugih dogodkov. Torej, kot si sam omenil, se je sezona žal zaprla pred ključnima dvema mestoma v drugem delu sezone. Ne? Odprla se bo pa maja pa junija, ki pa verjetno tako Matjaž, Borja kot Jaka, vsi vejo, da so v bistvu nekak najbolj tvegani mesci za delati stvari, tako da se mislim, da se poraja neko legitimno vprašanje, če se obeta po teh skopih izjavah, ki smo bili do zdaj deležni, neka radikalna sprememba programa, a je to smiselno delati najslabša dva mesta pred koncem, oziroma kaj nam to pove o nadaljnem programu? Vse, jaz mislim, da veš, odprte, če je že tako, teče po inerciji. Ne? Se pravi, a veš, stvar bo pa stekla tako, kot bo stekla. Sam želim, da je moment se ohranja, ne? Se v končni fazi. A veš, ta moment ponovno odprte kluba K4 nosi pravzaprav dost velik potencial že sam zaradi tega, ker je sama situacija zelo razopita, ne? Kar zna biti zelo dobro za sam dogodek, ne? Če pogledamo. A veš. Samo odprt definitivno, ampak videli smo pred 3 leti, kako se je eno tako ponovno odprte klavrno končalo na koncu sezone, tako da pustimo se presenedati. Jaz bi v bistvu rad malo za časovno distanco, Borka se mogoče nate, obrnu. Glih v tem smislu, ker očitno, a veš, prihaja do takšnih in drugačnih dogovorov. Ene ekipe imajo do novega vodstva večje zamere, ene imajo manjše zamere. Ene verjetno sploh ne vejo točno, kaj se dogaja, kaj se bo dogajalo, ali ima vodstvo še pripravljeno sodelovati, ali ne. Pa me zanima, a veš, a si mu ti to izkušnjo za preteklimi vodstvi tudi, da se je dogodek pripravljal, zadeva pade v vodo, kljub temu, da si naberu moment, ne vem, recimo zadnje pol leta. Ja, jaz, kar se meni zdi, meni se zdi recimo to, ne, da ta boj, če temu lahko sploh rečemo boj, bolj ta, kako bi temu rekel, te konflikti, ki nastajajo, ne, konflikt interesov in te krize kluba, ki nastaja, v bistvu to je izhajalo iz enega istega problema, jaz mislim. In to, kar se je zgodilo pred 3 leti in to, kar se danes dogaja, jaz mislim, da gre za isti problem in to je problem avtonomnosti kluba K4, ne, ki pač ni zagotovljena. Ne. Je bila neka avtonomnost programa do zdaj, zdaj ali bo tudi naprej vprašanje, ne. To bomo videli. Ni bila pa neka celovita avtonomnost. Ne. Predvsem, jasno, ni bilo te finančne avtonomnosti. In zaradi tega je prihajalo do problemov. In zaradi tega jaz mislim, da v resnici ta situacija, pač akteri so drugi, problemi pa ostajajo isti. In se mi zdi zelo škoda pa to, ne, da stvari se dajo spreminjati v kriznih situacijah. Ne. Vsakič mora se zgoditi en povod in mora pridati do neke uzbune in takrat se stvari lahko spreminjajo. In pred 3 leti smo to nekak zamudil in zdaj da nekak kaže, da bo isto. Ne? Glej, kar se mene tiče itak iz ene take stališča zunanjega opozovalca in mogoče koga, ki kdaj, ki ima sodeloval v klubu K4. Klub K4 itak ves čas v neki konstantni krizi. A veš, meni se zdi to sicer v smislu kreativnih potencijalov kluba zelo zdravo, ekipe se menjajo, to je super, to je za pozdraviti. To rojeva nove ideje, vabijo se nove ekipe, a veš, če se stara ekipa ne bi skregala, nova ekipa pač ne bi imela prostora. Ne? Se pravi, je to kvečem pozitivno. Ne? Jasno pa to ni pozitivno za delovanje kluba, ker se tukaj tenzije ustvarjajo, a veš, retavajo zamere in to je v taki majhni sceni, kot je ljubljanska, slovenska, ok, aloh rečemo, ljubljanska pravzaprav zelo škodljivo za samo sceno, ne? Kot mogla scena pravzaprav stati skupaj, se na nek način podpirati. Pa se v bistvu kregel zaradi novega vodstva kluba K4, ne? Kar se meni zdi blazno ironično. To je zelo značilno, nasplošno za ljubljanske kruje. Hvala Bogu, Colors ni ljubljanski kruj in se nam tudi že doskrat očitali. Ne bom sploh izpostavljal imen, ampak sem to že ful velikrat slišal in ni to nikoli ni bilo sploh jasno, zakaj se to dogaja. Ker dejansko bi mogli stopati skupaj. Mi smo bili načeloma vedno odprti za vse te zadeve, pa smo dobivali
razna polena pod noge. Že od vsega začetka. Evo, kruji. Ja, jaz bi tukaj sam dodal na to, da takrat pred 3 leti, ko je bilo treba stopiti skupaj, nismo stopili skupaj. Ne? In to predvsem zaradi interesov zelo banalnih, ker so že blokirani gostje, začrtana sezona in tako naprej. Ne? In zaradi tega nismo stopili skupaj, ker je imel pač vsak takrat nek svoj osebni interes ali pa ni imel več teh interesov. Mm-hmm. In takrat se meni to zdelo zelo škoda, ker pa, kar bi jaz izpostavil glede na takrat, ne? Če zdaj malo z distanco gledamo na to, kar se pač vleče pri K4, je to, da recimo je prišlo do ene situacije, ki je vodja kluba je pač odpovedal, je rekel, da se tega ne gre več. Ne? In kaj je večina ljudi rekel? Ne? Večina ljudi ni rekel, okay, vsi so rekli zakaj seveda, on je razložil zakaj, če čist banaliziram, zaradi tega, ker po ne vem, uspešni sezoni septembra, zdaj ne vem, če imam sploh budžet za to, da kupim novo žarnico z videoprojektor, ne? Zelo banalno rečeno. Ampak večina ljudi je pa rekli, ja, sam to ni cela zgodba, ne? Mi hočemo slišati celo zgodbo, kaj se kle zadi dogaja, zakaj ni tega denarja, oziroma ne vem kaj, in pol se prikaže ta vsemogočni zavod z vsemi svojimi oddelki, z vso svojo birokracijo, svojim cashflowom, kar je zelo težko razumeti. Ne? In v resnici smo nič zaradi tega boljše razumeli. Kar je mene razočaralo takrat je to, da če ti z nekom delaš eno ali pa več sezon dober, če se razumeš, če stvari kakor toliko potekajo, mora biti neko vzajemno zaupanje. In v bistvu ni važen, kaj se zadi dogaja. Če ti vodja reče, da je pač prišlo do točke, ki ne gre več, jaz mislim, da ga je pač treba podpreti od tisti točke. Mm-hmm. In prijedeti in jeti na novo točko. Sej, tako, ja. Ravno to je tist, mogoče smo zdaj zelo tako razpršili na različne kruje in pa njihove odnose z vodstvom, kako se je eden zmenil, kako se je drugi zmenil. Ampak mene ves čas, ko razmišljam o tej stvari za klubom K4, pravzaprav moti ravno ta random varianta, po kateri klub K4 pravzaprav že ves čas deluje. Ne? Kar pomeni, da programsko zadeva stoji na neki ekipi, ki fura nek program, sredstva dobiva od širšega zavoda, se pravi od zavoda K6/4, ki ima seveda tudi druge podenote, se pravi Kavarno Metropol, Kiberpipo in Kapelico, ki so tudi same po sebi 3 zelo pomembne enote za neko tradicijo in pa tudi za nekim inkamom v končni fazi. Ne? Se pravi, se je ni klub K4 edini, ki v tem zavodu širšem nekaj pomeni. Kar mene najbolj zmoti, pravzaprav je res tista neodvisnost in suverenost kluba K4, ki mogoče pred 3 leti nazaj ni bila dosežena in mogoče, če bi kruji skupili takrat skupaj, bi verjetno ravno to osamosvajanje kluba K4 pravzaprav najbolj izpeljali. Ker po mojem skromnem mnenju je to dejansko najboljša varianta. Klub K4 mora postati samostojni zavod, ker preprosto k kavarni, ki služi takemu in drugačnemu namenu, ne sodi, niti ne sodi po mojem mnenju galeriji Kapelica, ker je to programsko čist druga stvar. In nima takej skupaj delati, ker jih ne moreš menedžerirati pravilno, posebej ne za takim svetom zavoda, ki sem ga zdajle po medijih zbrskal. To so ljudi, ki jo elektronski muziki nasploh, o partijih, mogoče še kaj vejo, ampak to so partije ala Balkanjada in pa podobno. Zdaj ne rečem, da princip organiziranja je seveda isti, ampak za neko senzibilnost po glasbeni strani gre pa za čist drugačno, tako da meni že to ni jasno, zakaj je tam tak svet zavoda. Se pravi, problem ne leži v samem programski zasnovi kluba K4. Jaz ne dvomim, da je bila in bo dobra, ne? Ampak rata predvsem v tem, kako je K4 sistemsko urejen. Gre za sistemski prepih, ne? Točno tako. Mm. Ki pa, kot je že več avtor tudi v medijih omenil, sega k ustanovitelju, ne? Ne pa lastniku, seveda. Šov, ne? In dokler je sestava sveta zavoda taka, v njemu sedita 2 člana pozicija v šovu, direktor šova, član predstavnik strokovne javnosti in predstavnik, samo en predstavnik zavoda, kar je nekak diametralno sprotno, mislim, da svetu zavoda radiš od njega nekako, ne? Je seveda zelo težko zagotoviti neko kontinuiteto, ki pa je potrebno. Ne? Mislim, da se vsi strinjamo, da je fajn, da se ekipe menjajo, da se generacije menjajo, da je ta neka fluktuacija, ampak če se lahko pa kadarkoli ustanovitelj tako globoko umeša v delovanje,
imamo pa en velik problem. In če probujemo, mi mislim, da s tem, kar smo imeli pred 3 leti, če bi se dokončno izpeljali, bi verjetno imeli boljšo pogajalsko izhodišče in bolj poenoteno sceno. Ampak ne vem čisto točno, kako bi se recimo današnji situaciji pogovarjali šovom, ne? Ker očitno se bo treba predvsem tam presprašati, kaj si želijo s tem zavodom, kaj si želijo zavodi nasploh, ne? In kaj njim, kaj širi sploh predstavlja. Ker direktor šova je zagotovil na tiskovni, da žurke, če ga citiram, žurke v placu K4 bodo. Jaz mislim, da to... Veš, zdaj vprašanje je, kaj šov je, kaj si šov želi in kaj si šov pod imenom K4 sploh predstavlja. Ne? Jaz zelo dvomim, da ga je direktor šova žurov v šterki na kakšnega... Bojim se, da tudi na tehno DJ-ja, ne? Bojim se, da tudi predsednik. A veš, ja, glej, se pa vse verjetnosti niso, ne? A veš, zdaj treba se vprašati, kaj je uradna pozicija šova da kluba K4, kaj oni z njim hočejo početi, ne? Jaz interpretiram stvar tako, ne, glede na to, da je politika šova relativno populistična, da si želijo študentom zagotoviti pač žurerski plac. Zdaj, koliko oni si to uspešno interpretirajo ob res milijon študentskih žurplacih, ki obstajajo v Ljubljani in po Sloveniji, seveda drugo vprašanje. Mene bolj žre pravzaprav to, da klub K4 ni cenjen za svojo tradicijo in za to, kar je, se pravi, za ime, ki si ga je ustvaril. Ne? In v preteklosti in v tem času, ko seveda živi samo za elektronsko glasbo in od elektronske glasbe pravzaprav. A se šov tega zaveda? Je to šov kdo preverjati? A je to kdo izjavil? Mislim, ne vem. Mislim, da smo imeli za enkrat samo eno tiskovko, ne? Na kateri yeah. stvari prisotno direktor kluba in direktor šova. Žal tudi tiskovko o programu še čakamo. Yeah. Predstavljena iz danes, yeah. mislim, da naslednji teden. Pravzaprav je ravno, če smem pojasniti, mm-hmm. razlog današnje okrogle mize pravzaprav ravno, da predebatiramo vsebino te tiskovke, ki se zdaj pač ni zgodila, takšnih in drugačnih razlogov, ampak tile nadeluje, prosim. Ja, se pravi, tako da to je vprašanje bolj za neko, bom rekel, drugo stran, tudi danes žal ni prisotna tukaj, ampak se pravi, bila je tudi ena zanimiva okrogla miza s Slavkom Gabrom, Jožetom Vogrincem in pa Alešem Črničem, ne, na to temo študentskega organiziranja, ki so v bistvu jasno povedali, da bo podobno kot na neki državni ravni, bo verjetno pač stvari treba spreminjati tudi znotraj z institucij, ki že obstajajo. Ne? Tako da v bistvu študenti bojo mogli se izjasniti, kaj s tem želijo in mlade generacije bojo mogli ta problem vzeti v roke. Jaz žal na prvi klubski vstaj nisem opazil zelo veliko mladih. Na to bi se navezal, da, da kot prvo mislim, da zdaj ne vem, a je novi direktor zavoda ali programski vodje je omenil nekaj o razumevanju tradicije tega kluba. Ampak je točno to, je, ne? Kaj se zdaj velikrat, kar je tudi novi programski vodja, kaj mu je ušlo, ali je rekel, no, ko je bil na Aritmiji gost. Je rekel, ampak se to ni javni zavod. Ne? In dejansko ni, ne? To ni javni zavod. Kaj, ampak to je popolnoma ta liberalistična dikcija, ne? Da če nekaj ni javno, lahko dela kar hoče. Ne? Kar pa ni res. Ne? To je, ni javni zavod, še zmerom pa opravlja javno storitev. Torej, dela storitev, ki pa je za javnost, za neko nišo javnosti, neko interesentno javnost. In kot tako, ona ima odgovornost do javnosti. Ne? Recimo, če dam en primer, recimo javni promet. Ne? V zelo velikih državah Evropske unije javni promet ni več, ni več v torej niso to javne, to so firme, to so privatno... Zasebne firme, ki to upravljajo. Ne? In zaradi tega, ker so to zasebne firme, še zmerom si ne morejo, zdaj govorimo v osnovi, kaj je zelo velik problemov nastaja zaradi tega, ker to delajo zasebne firme, ampak v osnovi si oni ne morejo zmišljevati, da delajo kar hočejo. Ne? Ne vem, mesta imajo svoje zakone, kakšne barve morajo biti avtobusi. Ne? Če pride en sponsor pa reče, jaz bi imel rad ta avtobus vijoličen, ga ne more imeti, recimo. Ne? Ampak kaj bi jaz rad povedal tukaj? Ne? Rad bi v bistvu obrnil, ne? Ker je, to je še zmerom klub, ki naj bi bil v javnem interesu, je v bistvu na javnosti, da pove jasno in glasno, kaj je njen interes. Ne?
tukaj se bojim, če boste vprašali, katera pač je javnost kluba K4, bo tisti, ki mogoče ne poučen, najprej rekel, to je študentska publika. Tako, ko bi lahko rekel za radio študent, da je njegova zainteresirana javnost, pač študentska publika, kar pa vemo, da je zelo delač od resnice, ne? To so širše zastavljeni prostori, se pravi radio študent kot radijski prostor in klub K4 kot pač klubski prostor. In jasno, da vam bo šel povedal, da študentje si pač želijo Balkanjade. Sej, iskreno si jo. Jaz bi rekel, mogoče v časih. Ampak v največjem odstotku, no, če smem nadaljevati. A veš, koliko je recimo šovu v interesu pokrivati neko podzemno elektronsko kulturo, ki se ali pa se ne pokriva sama sebe. Ne? Po mogoče nekih informacijah se je kar dobro pokrivala v principu. Kaj, kakšen kulturni kapital pa prinese šov Balkanjada, kakšen pa klub K4? Ne? Zdaj bo vprašal, kdo je sploh rekel, da se bo izvajalo Balkanjade? Ne, se ne govorimo o klubu K4. A veš, govorimo o neki vzorčenju študentske publike. Že čas na splošno se govori o tem, kako. Mislim, jaz bi sam se dotaknil ene čez druge zadeve. Jaz se cel čas sprašujem. Prvo, kar je bilo prikazano tako, kot da se klub zapira za vedno. To je bilo na začetku najprej. In potem, da se menja programska schema. Tilan je bil sam prisoten še pred tem javnim obvestilom, da se programska schema sama ne bo menjala. Zdaj, kako bi mi pristali na to, kako se bomo uspeli dogovoriti, je druga stvar. Ampak načeloma mi ni jasno, zakaj sploh tečejo zadeve v taki smeri, ta pogovor nasplošno. Mm. Tak pogovor, po mojem mnenju, teče v tem smislu, da se klubu K4 zagotovi neko samostojnost, ki si je dejansko zasluži. To mi je jasno. Govorimo o prestrukturiranju kluba K4, kot nekega zavoda, ki ni več zavod šova, kjer je vsakič pod, recimo, milostjo ali ne milostjo trenutne študentske vlade, ker tudi radio študence, ne, recimo, vedno znajde v tem okviru, ampak hočem povedati, kako se lahko stvari v klubu K4 uredijo na ta način, da se zagotovi kontinuiteta programskega delovanja, ampak ne v smislu stare slave, kar pomeni metal večer, četrtek študentski klub, v soboto Uno, v nedeljo, geji, ja, pač malo mešano in malo na žaru, ne. Dejstvo je, da je to brez nekega smisla. Ljubljani si naredil toliko pa toliko placov, Metelkova, Rok, Kino Šiška v končni fazi, ki je en ogroman konkurent klubu K4 in mu je na nek način tudi pobral ogromno ene publike in ogromno enega programa. In preprosto nima smisla. K4 je edini dober, suveren, programsko usmerjen plac, ki servira elektronsko muziko v Ljubljani in to počne vsak teden. Ja, v aritmi smo slišali nekoliko drugačno mnenje, da ne bo več take profiliranosti, ne, in da v teh časih očitno ni potrebno. Jaz mislim, da kot organizator vem, no, da je potrebno in da je zelo odvisno, kakšen tip godbe prakticiraš v kakšnem prostoru. Ne. Mm. Poleg tega to dobro vemo, če se gibljamo v teh prostorih, da se vse te publike ne mešajo tako idealno med seboj, ne? In niso tako zelo strpne do drugih subkultur. Tako da se bojim, da nek ta back to the roots, kot je boročen, je zelo idealističen, ne? Ampak se sprašujem, koliko ima veze z realnostjo leta 2013, po recimo nekih dobrih 10 letih, bolj in manj uspešnega, ampak predvsem mislim, da kar trdega dela za neko elektronsko profiliranostjo. Ne? In to zdaj čez noč spremeniti, ne glede na to, za koliko časa se klub zapre in ali bo ostali 5, 3, 6 ekip ga odpret maja, ne? A pa konca aprila. Matjaž, imaš ti kakšen feedback v programskem smislu, ko ste se dogovarjali recimo za še ta zadnji dogodek v sezoni? Kaj ne bi se še dogajalo, ne recimo samo zdaj, ampak predvsem projekcije za naslednjo sezono? Za jesen. Nismo se dotaknili tega, zato je, ker sem jaz izrečno zahteval pač, da izpeljamo to sezono do konca. In pač to je novo vodstvo, tudi jaz nisem seznanjen, kako bodo zadeve potekale. Načeloma sami dogovori potekajo v redu, tako kot so prej v preteklosti in zato smo rekli, da bomo to izpeljali. V bistvu eden glavnih ciljev je bil ravno zaradi tega, oziroma razlogov je bil glavno zaradi tega, ker smo delali celo sezono na tem, da to pač realiziramo. Zdaj sam za naprej, mislim, jaz ne bom nič rekel,
zrte, ker je tukaj spet toliko enih dejavnikov, ki lahko vpliva na to. Tako da zaenkrat res gledamo v bistvu, mislim, Colors ekipa gleda kratkoročno, pač ne dolgoročno. Ampak vaš nek temeljni cilj in namen je pač ohraniti klub K4 kot vaš domicil in tukaj graditi neko svojo sceno, tako kot ste gradili do zdaj. Ja, lahko tako rečemo, da ja, lahko se pa zadeve tudi spremenijo zaradi tega, ker pač to je zelo težko zdaj na hiter pojasniti, no pač mi imamo še ene druge projekte v zadej, ki so nam zelo pomembni in pač nikoli nismo rekli, da bomo pa do nezavesti delali v klubu K4, pač. Mm-hmm. Tudi že Tilan to ve, in tu, ne vem, tukaj je eni dejavnikov, ki lahko vpliva na to, pač mi nismo bili striktno rojeni v klubu K4, pač mi nismo, ne vem, tako kakor Borka, ki je že velik del svoje zgodovine pač deloval tukaj noter, pač mi smo bili dokaj v bistvu nov kru tukaj noter in smo delali določene zadeve, zgleda da dovolj uspešno, da smo publiko imeli, pač nam je bil vedno prvo bit, nam je bila pač muzika in dober vibe v klubu. Pa seveda pač finančno uspešno, da smo uspeli s programsko rast, kar so nam v klubu vedno omogočali in zaradi tega smo ga vzljubili, mislim pa, da smo z oboje stransko delali zelo vzajemno. Če bi ta zadeva lahko funkcionirala naprej in če bi ostala populacija obiskovalcev približno ista in da bi nekako razumeli našo muziko, potem definitivno ne vidim razloga, zakaj ne bi delali naprej. Zdaj, kako pa bo pa ne more noben vedeti. Mm-hmm. Tudi drugi klubi po Sloveniji spreminjajo populacijo, pač mogoče s kakšnimi nepametnimi potezami, oziroma tudi scena se spreminja konc koncev. Mm-hmm. No se v končni fazi je tudi tist prehod štirke iz nekega splošnega programiranja na elektronsko programiranje bil, ja, kar velik šok pravzaprav za marsikoga, vključno za me, pa sem pravzaprav stojim za elektronko 100%. Meni se ti zdela takrat v tistih okoliščinah dokaj nespametna poteza. Mogoče nisem poznal čisto dosto zadja, zakaj se je to zgodilo. Ampak ja, v dolgi rok se je pokazalo to kot v bistvu zelo plodno. Ali pa je mogoče situacija nastajala na ta način, da se je naredilo kot plodno. Ne? Sej, ampak tako kot smo že prej rekli, ne, da pretresi so, če gledamo celo zgodovino kluba K4, so pretresi verjetno več dobrega kot slabega naredili. Ne? Uh-huh. Samo da vse en recimo, kaj se vem, eden od prvih, ki je forsiral zelo samozavestno in grobo elektroniko, je bil Grega Žalcer, ne, recimo. In on recimo je imel kar jasno vizijo, kaj je hotel. Imel je tudi razdelan, vedel je, kjer je ekipe ima in se je tega lotil. Medtem ko to zdaj niti ni dovolj informacije, no to so zdaj čisto špekulacije. Ne? Vse, kar smo slišali, je back to the roots, zakaj ne heavy metal, ne? Ampak to ni neka samozavestna drža v smislu, mi hočemo to pa to pa to in to bomo dosegli tako pa tako pa tako. Ne? Mm. Men se ne bi zdaj, sem izdel, ojoj, ne, ta klub ne bo več elektronski. Mogoče pa res ne več, ne? Men se zdi škoda, men osebno, ampak če pride nekdo, ki ima jasno vizijo, ki ima sodelavce, ki pozna sceno, ki ima izkušnje in ki se tega loti, ne nazadnje tudi rizik svoje pozicije s tem daje. Ne, če hoče nekaj korenito spreminjati in če po pol leta ne bo rezultatov, bo on verjeten letu. Ne vem, to si zdaj tako predstavljam. Ne. Tako da v bistvu je to nek osebni rizik in če se tako lotaš, ok, lej, probi, ne, zakaj pa ne. Sem da tle ni tega. Ne. Sama veš, moj pomislek je, da koliko časa je štirka elektronska? 15 let? 12 let, recimo, ne? Recimo, nekaj od... A veš, po 12 letih spreminjati usmeritev je v bistvu spet en velik res, posebej zdaj, ker se stvar dobro profilira, ne? To je isto, kot bi recimo zdaj v kinu Šiška popolnoma spremenil koncept, ne? Ampak, a veš, gled, dan kinu Šiška za primer, ker se mi zdi tak dober primer, ker je organiziran kot mestni javni zavod. Avtonomen. Ja, glej, če poslušamo Mančka ja, iz tiste okrogle mize v štirki takrat, ja,
Kino Šiška seveda ne more biti čisto avtonomen javni zavod, seveda ne, ampak ima pa določene programske usmeritve, ki so si jih uspeli zboriti v prvem letu svojega delovanja in s katerimi so zastavili zelo jasno, kaj hoče povedati. In jaz mislim, da zdaj po tok letih delovanja je to usmeritev zelo težko spremeniti. Mislim, da je tudi nihče ne bo šel spreminjati, ker to ime za nekaj stoji. A veš, tudi če še v K4 se spremeniti v neko elektronsko smer, od česar mislim, da ste kvečemu profitirali vse ekipe, ki ste zdaj prisotne, ker mogoče vas slo ne bi bilo zaradi tega. Hočem reči, da veš, je težko ves ta kulturni potencial, ta kulturni kapital vrš preprosto stran. Seveda. Oziroma težko ga je, neodgovorno ga je pravzaprav vrš stran. Mislim, neodgovorno je konc koncev že govoriti o koncertih v klubu, ki ni primeren. Tehnično več za koncerte. Več, dobro, vse gledaj, tehnično se marsikaj lahko zelo hitro naredi, ne? Ja, v denarnih težavah, katerih poslušam, verjetno malo težje, tako da jaz mislim, da gre že v tem ali za neko nerazumevanje klubske kulture. Vse pravim, verjetno se bomo na konc spet vrnil na to avtonomnost, ki si jo nakazal že s Kino Šiška, kjer so razmere ipak malo drugačne. Zdaj tudi Jožef Ogrinc recimo zanimivo na tisti preomenjeni okrogli mizi dejal, da vedno največja nevarnost, ki se zgodi potem, ko se neka generacija malo usede na neke položaje znotraj organizacije, kot je recimo študentska organizacija, je seveda nevarnost privatizacije. Ne? In mogoče je to tudi ena smer, v kateri bilo treba razmišljati, kaj pa bo, če te ekipi morda ne rata, ne? Kaj so plani s tem prostorom za naprej. A govorimo tukaj morda o kakšni prodaji, nisem seznanjen z nobenim bolj dolgoročnim planom, pa bi me zelo zanimalo. No, jaz sem prepričan, da prostor mora ostati seveda še vedno v lasti do študentske organizacije, ker je preprosto preveč dragocen, da ne bi. Ampak zdaj kaj pa njihov plan s tem prostorom je pa drugač. No, kar sem prej pozabil povedati je, da, veš tudi, ta prehod na elektronsko strujo v K4 je imel, neko tradicijo, na kjer je gradil, ne? V K4 se ni delalo karkoli. V K4 so se vedno delali dobri dogodki, kvalitetni, subkulturni, alternativni dogodki, ki so nosili neko težo na lokalni, ljubljanski in pa širši sceni seveda, ne? To so bili tudi koncerti, za kjer je jasno. Tudi takrat klub ni bil primeren. Ne, če smo si najasni, v Šterki je bilo mučno poslušati koncerte. Blis nisi mogel pridati, videl nisi, slišal nisi, ja, pa čal si pa razkeril, pa si še dol upit, pa ja, plavo, ne. Tako da, pravzaprav, kakor je sicer bila uspešna ta tranzicija na elektroniko, pa meni ta elektronika nikoli ni, naredila enega pravilnega sosledja res dejanske avantgardnosti pa alternativnosti dogajanja v samem klubu. To je bil alter klub, ki potem se spreminjal. Razumem pa, da se tudi koncept subkulture in pa tistega, kar je avantgardno in pa radikalno spreminja, ne, seveda. A veš, kar je meni en tak zelo simptomatičen pogled na celo stvar je, da preprosto sem ben več nasakera, kaj je dost. Ja, seveda. A veš, kljub K4, kar bo Jože Vogrinc še najboljš povedal, pa Ičo Vidmar in pa vsi ostali, ki mogoče na to gledajo bolj iz neke sociološke pozicije, to je prostor, ki se je pridobil v neki borbi, v nekem procesu in se je potem predajal naprej. Tudi takrat bi temu lahko rekli privatizacija in temu so rekli privatizacija, takrat, ko se je kljub K4 zavzel, ne? Tle eni neka klika privatizira nek prostor, da ga bo imela za svojega. Ampak ta klika je ta prostor dala naprej za nekim potencialom, ki se potem še nadgrejeval. Ne? In ravno to je tisto, kar zdaj mal manjka, se mi zdi, dogajanju v klubu ja. K4. Ker ravno to, kar praviš ti, da recimo kot ekipa Colors, da sicer imate del svoje identitete v klubu K4, ne? Ampak v principu delate tudi druge, niste toliko zlovezani na ta prostor, ki je velik dal, vi ste njemu velik dali, ampak v principu, ja, tudi druge se bo dalo delati, ne? Mislim, da je te zagrizenosti za prostor relativno malo, ne? Dobro, samo bom pa to rekel, ne? Ko je prišlo do problemov s K4, mislim,
že sam ta podatek, da večino uspešnih krujev se je šlo naslednji dan boriti v Ljubljani, po vseh ostalih klubih, mi je fascinantno. No. Tako da pač jaz nikakor ne razumem tega, da če se borimo za klub, da borimo za program in tako naprej, da greš naslednji dan pa pač iskati nov datum v drugem klubu. Pač mi smo ostali tukaj in se borili pač za to, da bomo uspeli to izpela do konca. Tako da ne bi lih rekel, da lahko pač delamo po vso drugem. Pač Colors je zrastel čist nekje druge, to je jasno. Pač, ampak vedno smo bili na nek način zvesti klubu K4, že od samega začetka. Tudi veliko smo pripomogli. Tudi pri finančni schemi, bom rekel alkohol, ne vem. Pač, to mi je nekaj fascinantnega, da ljudje pravijo, da se borijo za to, a dejansko odstopijo od samega programa. Pač se je verjetno imel vsak svoje razloge od zadej, ampak nikoli nisem razumel tega. No. Žal marsikdo nima opcije še narediti svojega programa tam, ne? Marsikdo tudi ni imel kontakta. Ti si ga imel Tila, naprimer? Jaz nisem imel možnosti delati svoje stvari več naprej, pa še neki, ki bi lahko omenil, ki nima več te možnosti delati konc koncev. Ja, če se razumeva, je klub zdaj le zaprt, tako da te petki recimo, ja, nisem vem, bi možni speljati. Tudi recimo ne bomo mogli speljati določen zadev, ki so bili potrjene, program je bil pač bo subvencioniran strani mestne občine Ljubljane in tako naprej. Te stvari se žal ne bojo mogli delati. Zdaj jaz ne bi šel tukaj v preveč osebne peripetije. No, jaz tudi ne, definitivno. Ampak dejstvo je, da težko bi rekel, da se neka zvestoba klubu ohranja s tem, da ne gledi na to, kdo tam, bom rekel, zadevo in na kakšen način upravlja, da ti tam delaš do vsakič, do svojega naslednjega partija. Bi pa omenil, ko smo se prej pogovarjali o teh pravicah, ja, boj ni nikoli končan, ne. Kot vidimo tudi na nekem, bom rekel, širšem državnem nivoju, tudi ne vem, referendum je let nazaj, smo videli, da mogoče neka enakost je že tudi na širšem nivoju sprejeta, pa na družinskem zakoniku ni šla skozi, ne. In podobno tudi tukaj pravice glede nekaterih prostorov svobode in nekih avtonomije, ne, še zdaleč niso zagotovljene. Verjetno pa marsikatera mlajša generacija, ki je tukaj izrasla, misli, da je to že od nekdaj tukaj in tudi na neki obliki bo, ne? Kar je verjetno tudi morda malo prekletstvo tega upravljanja kluba za toliko veliko kruji, ne? Ki pa je neizbežno na tako mehni sceni, kot je Ljubljanska, kjer rabeš ti toliko različnih, bom rekel, krogov, ki so sposobni sami zase zmobilizirati dovolj veliko množico, da se klub napolne, ker klub K4 je za slovenske razmere, ne? Za elektronsko sceno, kar velik klub. Meni je zanimivo, pa sem še sam to pomislil in potem Borka prebral v enem tvojem komentarju, pravzaprav, da pač z alternativami v Sloveniji je vedno tako, da niso sposobne same sebe preživeti. Zdaj, jaz si predstavljam, da v New Yorku je to seveda za neko alternativo, za nek kruh veliko lažje, ker je seveda potencial publike in podobno veliko večji. V Ljubljani mora biti preprosto zadeve, ali so financirane, ali usmerjevane na nek način. Ne? Da v New Yorku ni nič lažji. Ne? Mi je čisto enak težko. Samo da nimajo druge možnosti. Ne? Pač programi subvencioniranja v New Yorku mislim, da niso toliko niso utečeni. Ne. Pravzaprav bi lahko rekel, da jih ni. Ne? Ja, lahko bi slo tako rekel. Da ne govorimo pač o res o deruških najemninah, tudi pač gentrifikacija se tam dogaja iz leta v leto zelo, zelo dinamično, tako da en prostor, ki je eno leto imel neko zelo poceno najemnino in si lahko nekaj delal, naslednji let je to že trendy plac, pač področje in si se zajebo, ne? Zato ker imaš kar naenkrat 10-krat višjo najemnino. Mi imamo te vzvode, da obstajajo pač določena subvencioniranja in zaradi tega se na njih seveda tudi zanašamo. Ne? To je jasno. Mm-hmm. Sam, a veš, kdo je zdaj tisti, ki bo v tem dialogu med kruji, upravo kluba K4, se pravi managementom zavoda K6/4 in pa šovom vodu ta dialog, da recimo K4 pristane na tej poziciji, ko bo spoznan kot nek pomemben plac za neko subkulturo, za neke subkulture, bom reč rekel, ne? Da se ga naredi neodvisnega na ta način, da bo recimo lahko normalno deloval. Ne? Z različnimi kruji, ampak da so vzvodi upedeneni. Se pravi, da ima kru
dober servis, se pravi, da je tehnika poštimana, da tehnik ne zamuja 2 ure. Čist banalne stvari govorim, ki pa jih mora nekdo urediti, to kruji sami ne bojo delali, ne? Se pravi, da bo pogodbo naredil za managementom od DJ-a, take čist vsakodnevne stvari, ne? Kdo bo tist, ki bo to se zmenil, da bo ta stvar tako zelo funkcionirala, da bo tako zelo stalna in tako železna, ne? Da bo jo kruji lahko svobodno delali. A kdo vidi v zdajšnji ekipi prihajajoči kakšno tako osebo, ali se tebi zdi, recimo, ki se dogovarjajo z njimi, da se že vzpostavlja, recimo, ena taka železna baza delovanja samega kluba? Jaz mislim, da tukaj nisem to prav naslov, da odgovarjam na te vprašanja, tako da to bo treba počakati pač na nove zadeve. Jaz trenutno sem se dogovarjal z Milanom, pač zato, ker smo poskušali rešiti naš celosezonski trud. To je vse, kar lahko rečem, pač kako bo naprej, pa se jaz ne bom spuščal te zadeve. A si mi vzamem en komad pauze za cigaret, dajmo. Kozarc vode, velja. Tako da dajmo si z unega prvega CD-ja, mogoče prvega. No, potem pa vmes, pa bomo skušali še poklicati enega člana naše okrogle mize, ki mogoče ni mogel pridati, se pravi, to je Uroš Klančar, Ulix, ki je tudi eno tako zelo, po mojem mnenju, zelo pomembno mnenje napisal na Facebooku, tako da ga bomo med tem odmorom probali dobiti na telefon, pa mogoče še njega poprašati za mnenje. Lepo pozdravljeni spet nazaj v studio Radio Študent. Z mano so v studiju na okrogli mizijo klubu K4 Jaka, Borka, Matjaž, Tilen in zdaj po telefonu še Uroš Klančar oziroma Ulix. Zdravo, Uroš, si še z nami? Ja, tukaj sem. Dobro večer. Čau. Čau. Zdravo. Slišal sem, da nas pridno poslušaš, tako da na nek način si ujel ta veliki kos debate. Meni je žal, da ne možeš biti z nami v studiju, ampak tole bo pač moglo zadostovati. Če smem malo vode narediti, glede tvojega prispevka, najbolj me seveda spodbudilo to, da te povabimo, jasno, zaradi enega odličnega teksta, ki si ga napisal in naredil en tak recap in pa povzetek tistega, kar se dogajalo v klubu K4 in kar si ti tam doživljal. Kako ti v luči vsega prejšnjega dogajanja vidiš, da je nastalo situacija v klubu? Ja, zdaj, če poslušam razne zgodbe, pa vse te vidike, pač jaz sem to napisal z vidika kolektiva, se pravi, ker je ta zgodba nekako ni bila dovolj zastopana, se mi zdi, glede na vse druge politične zgodbe okrog menjav in vsega tega, tako da napisal ta vidik kolektiva, s katerim sem hotel poudariti, da kolektivi pač bi morali biti bolj avtonomni in ne tako popuščati raznim strujam, kakršnikoli že to so, ne, ali so programske, ali so politične, ali šov, ali ne vem, pač karkoli že, kru mora pač nadaljevati svojo zgodbo in se pač boriti na nek način za svoj obstanek, ne. Tako da nekako to je bil v bistvu moj motiv za ta tekst. Kako pa to vidimo v luči te situacije, ne? Pa po teh letih delovanja pač mislim, da moramo, moje mnenje je, da moramo pač vsaj probati nadaljevati, pač vzdrževati ta nivo v K4, kakršen je že bil. Ne glede na to novo programsko ekipo, a ne. Pač jaz nimam nobenih neposrednih indicev, ne glede na govorice, a ne, če jih izključim, da se del programa ne namerava ohraniti v določenem alternativnem elektronskem smislu, a ne. Seveda se ne bo ohranil, če bomo vsi kruji zaradi nekih osebnih razlogov odhajali iz kluba in tega pač ne. Tako da, ne vem zdaj, a sem bil dovolj jasen.
Ja, v principu si bil dovolj jasen, ampak prej si verjetno že v debati zgledil, da smo veliko govorili o tem, kako bi mogel biti K4 relativno samostojen, nek subjekt, nek zavod, pravzaprav ali je to mestni zavod, ali je to državni javni zavod, kakorkoli, takšna ali drugačna situacija je lahko boljša ali slabša. Mislim, da je to rešitev, se pravi ta, da se odlepi od zavoda K64 šova in rata neko samostojno programsko in tudi poslovno telo, ali... Ja, to definitivno se mi zdi dobro rešitev, ne? Ker tak klub kot je K4 bi definitivno moral se sam napajati. Ne? Svojim programom, svojim, ne vem, svojim budžetom in tako naprej. Ne? Zdaj ta cash flow, ki ga pač jaz ne poznam, ne? Kar je nad nivojem, bom rekel, direktorja kluba, jaz v teh zgodbah ne vem dost, niti nisem kompetenten, da jih pač komentiram. Ampak definitivno bi klub kot tak lahko sam sebe napajal, ne? Z neko pametno vsebino. Mm-hmm. Presi... Kar bi bilo najbolj smiselno, ne? Seveda. Mm-hmm. Ker denar se vedno zgublja na najvišjih nivojih, se to je razumljivo. In pa na najbolj banalnih vsakdanjih stroških, veš, tako da... Ja, to je pa druga krajna. Uroš, prej, malo si me spodvodil zdaj pravzaprav, ker si rekel, da mogoče kakšni programi v nekem alternativnem smislu ne bi več obstajali. Misliš na programe, ki mogoče ne prinašajo dovolj publike, se pravi, da ne ustvarjajo dovolj cash flowa, dovolj dobička iz bara, kart in pa podobnega? Si imel to v mislih? Ne, jaz sem imel v mislih, da pravzaprav take alternativni programe bi morali obstajati in se pač napajati iz drugih večerov, ne? Kot si omenil dobička, pač pijač in drugih eventov, kot je že bilo recimo v preteklosti, ne? Večkrat. Ne? Pač določeni dogodki so pokrivali druge dogodke, ki so bili bolj alternativni. Ne? Uh-huh. Se pravi, ta alternativna komponenta itak se v sistemima, da mora ostati, ne? Ker to je neko ustvarjanje nove scene. In pa mislim, da Tilan še vedno nima zvoka v slušalkah. Ok. Uroš, daj povej, a se vaša ekipa že kaj dogovarja za to sezono oziroma naslednjo sezono, se bo nadaljeval vaš program, tisto, kar ste planirali, in če se pogovarjate za naslednjo sezono, v kakšni meri? Naša ekipa, v bistvu jaz sem se pogovarjal z Milanom, ne? Ampak ni še nobenega datuma, niti nobene konkretizacije, pač kakršnega koli dogodka, ker pač je situacija nekako, kruji smo pač malo razdvojeni, ne? Se pravi, ali nadaljujemo v K4 ali pa pač nadaljujemo drugota. Ne? Uh-huh. Tako da zdaj, definitivno bom dal možnost novemu programskemu vodstvu, a ne, tudi z njim se bom dobil, da vidim, kakva je strategija, kako pa kaj, kakšni so pogoji dela konec koncev in potem bomo videli, če naš koncept delovanja paše v ta koncept ali pa pač ne paše. Ne. Tako da to se bomo odločili potem, ko bomo vedeli kaj več. Ne. Mm. Pa, Ni mi pa všeč, ne, to bi pa rad povedal, ne, da se pač nekako zaradi določenih osebnih zadev večina krujev niti ne poskuša dogovarjati, ali ne vem, ali nimajo možnosti, ali se nočijo, a ne? Ampak jaz mislim, da je treba pač ljudem, tem novim, predstaviti svojo vizijo in videti, kaj se bo zgodilo. Ne? Pač zdaj, če se borimo za klub, potem se dajmo s programom. Ne? To je edino, kar kruje lahko naredimo. Mm. Mi ne moramo spreminjati sistema, mi nismo sposobni, da spreminjamo šov sistema, kakorkoli že. Mi smo samo sposobni, da rešujemo program in da predstavljamo vsebine. Ampak Uroš, na podlagi česa se ti pa do zdaj zdi to novo vodstvo legitimno? Ne zdi se mi legitimno z vidika poznavanja alternativne scene. Absolutno se mi ne zdi legitimno, ne? Ker pač nisem videl nobenih, se pravi, kakršnih koli dokazov, da so legitimni. Ampak, če so sposobni, a ne, potem bodo že našli ljudi, ki bodo v njihovem imenu probali sceno furati naprej, a ne, če jim je to v interesu. Tega pa jaz ne vem, a ne.
zdaj v tem trenutku točno. A pa se ti zdi tudi legitimno imenovanje novega vodstva, glede na to, da ste na spletu dostopne vizije novega direktorja in njegove protikandidatke? Absolutno sem videl, to je ta imenovanje, vse sem prebral, ne, jaz ne vem, kaj so razlogi za tem. Absolutno, če bi jaz zbiral, bi jasno zbral zalo protikandidatko, ampak jaz ne vem, kaj je v zadje te zgodbe. Ne. Tako da jaz spet poudarjam, ne. Mislim, ne vem, če sem kompetenten, da komentiram to, lahko komentiram seveda, ampak kaj je pa v zadju tega, pa ne moram vedeti. Ne. Mm-hmm. Pa, mislim, a smo si edini, skoraj vsi, da mora biti programski vodja kluba K4, pač nekdo, ki vsaj pozna sceno, ki je vsaj not v tej glasbi, ne pa da v bistvu se ni ukvarjal z elektronko in njej sorodnimi godbami nikoli? Ja, jaz mislim, da absolutno bi moral poznati ali pa imeti ljudi, ki bodo to namesto njega delali, ne. To je to, ne. Zdaj, če ima on še neke druge ideje, po izven elektronske scene, pač naj jih ima, upamo lahko samo, da ne bo zadeva res zašla v najhujšo obliko komercializacije. Mm-hmm. Ker glej, če to pomeni, a veš, da je elektronka spet potisnjena nekam na obrobje, nismo naredili nič v principu, ne? Od tega tudi kruji pravzaprav ne boste imeli nobene koristi. Ja, to je seveda res, ja. Borka, ti smo nekaj za... No, jaz. Ok, Uroš, boš ostal še z nami na liniji, ali imamo še eno osebo, ki jo hočemo poklicati, in sicer iz ekipe Dramwise. Ja. Če mogoče še malo ta del počekiramo, kaj si misli in kaj hoče v tem času narediti. Povej, Uroš. Aha, ok, kaj pomeni, da pač grem dol, pa boste poklicali Dramwise, ali ostanem na liniji? Lahko ostaneš na linije, imamo dve linije. A ja, dve linije, ok. Ok, super, se pravi Uroš, kar ostane. Dobar, bom ostal na liniji. Super. Mi pa kličemo še Janeza iz ekipe Dramwise, se pravi DJ Lunika. Zdaj, jaz sem na Facebooku danes, se je sprožila ena lušna debata ob napovedi tele naše okrogle mize. In se vedemo, kot običajno, zelo veliko zapovedati naš Džizah, ki seveda rad kaj pove, ampak tudi zelo dobro pozna sceno, ne? In dobro pozna, kako se scena odvija in kako se scena fura. In on preprosto v Milanu Gregornu kot neki programski osebi kluba K4 ni videl nekega blaznega potencijala, pravzaprav ne bi ponavljal njegovih besed, ki so bile kar sočne. Ampak dejstvo je, ne? Mislim, če Uroš, ti praviš, da bo on najdel nekoga, ki bo to počel namesto njega, Če je pameten, definitivno bo najdel. Ja, ampak glej, to so spet stroški v principu, ne? Se pravi, ti kru... Če je ravno racionalizacija tega, da je ja, en program za cel zavod. Ja, to je bilo rečeno, če se bo pa kaj spremljeno. Ko pa je bilo v preteklosti? Aha, sam še mes še pozdravljamo v etru Janeza, se pravi, Lunika, zdravo Janez. Zdravo, čau. Zdravo, živjo. Živjo. Evo, še tebe pridružujemo tejle debati. Čau, čau. Upam, da si nas poslušal in da si malo mogoče dojel generalni tok debate. Ja, tudi jaz sem v njih to poslušal. Evo, še tvoje mnenje. Povej mi, kot recimo edini drum and bass crew, ki ga danes zastopaš ravno ti, kakšno je stališče glede novega vodstva v klubu K4? Stališče do novega vodstva še ni popolnoma izoblikovano iz moje strani, no, tako kot so tudi ostali rekli, so pač določene informacije, ki so dostopne in krožijo okrog. So mi premalo, no, pač, a ne, ljudje se pač izkažemo s svojim delom, ne s svojim, ne z nekimi govoricami, tako kot je že bilo rečeno, tako da upam, da govorice saj delno ne držijo, no. Kar se tiče splošne situacije, pa moje stališče zelo zmedeno, no, ker je veliko različnih besedi se sliši z vseh koncev in je težko izluščati neko pametno zgodbo tudi za tiste, ki mogoče podpirajo peticijo ali pa za tiste, ki jo ne podpirajo. Mislim, da je ta trenutek, je toliko enih interesov v ozadju, da dejansko
je situacija zelo netransparentna, recimo na vseh vidikih. Meni se že v začetku zdi škoda, da se ni malo ločila ta zadeva, kar se tiče šova in kar se tiče K4 programa kot takega, ker mislim, da sta to dve ločeni zgodbe. Ne? Definitivno to transparentnost imenovanja in to, da je seveda pod velikim vprašanjem in bi jo bilo treba ločiti od programa K4, ker vendar le pri programu K4 so pa zelo različna mnenja. Ne? Tudi smo videli tudi na debatah na Facebooku ali pa na drugih medijih, ker nekomu neke smernice predstavljajo pač edino pravo smer, nekomu so pa te smernice mogoče napačne. Ne? In tukaj bi se težko zedinali, zato se mi zdi, da bi bilo potrebno pač ti dve vprašanji ločiti. Je pa tako, kot je Uroš rekel, da verjetno nismo dovolj kompetentni za to, da bi sodili o tem, oziroma da bi lahko sprožili to. Mislim, sprožimo že lahko, ampak pač zadeva kompetentnosti novega, oziroma legitimnosti izvolitve novega vodstva je pač na nekih drugih nivojih se mora to razrešiti, ne na nivojih kruja in tega primarnega glasbenega izrazja, recimo. Bi pa rad še to povedal, no, da mislim, zdaj koliko je bilo zamujenih trenutkov v sami zgodovini, zdaj v zgodovini recimo 2010, ko se je vodstvo menjalo in tako naprej. Mislim, treba je poudariti, da je marsikaj, ker na nek način se je zelo veliko govorilo o tem, da pač ta sezona se je res dobro začela, da se je začel pravilno spet delati in tako naprej. Marsikaj je že tudi prej bilo pravilno, marsikaj ni bilo pravilno, tudi vodstva, ki so bila prej, so tudi bila zelo neizkušena, recimo, kakšna, ne. Pa so vse naredila, levi, mislim, so naredila zelo dobro delo v klubu. Tako da mislim, da je tudi ta vidik potrebno, ne vem, če se na sploh smisel s tem ukvarjati, no, kjer trenutek je bil zamojen, pa kjer ni bil, kjer je bilo cel kup trenutkov, ki je bilo zamojenih. Tako kot se je tudi sam rekel, mogoče tis prehod iz neke pestrosti žanrov v elektroniko, ki je bil šok in tako. Tudi tam se je izgubil veliko socialnega kapitala, tako kot se ga mogoče danes izgublja, ki bo mogoče šlo nazaj v to smer, recimo. Ne. Še to bi mogoče rekel, da mogoče je, po eni strani se govori v tej avtonomnosti kluba, ne, kako bi bila potrebna in tako naprej in poslovna neodvisnost in seveda strukturna neodvisnost, recimo temu tako. Mislim, časi danes niso glih najboljši, no, za take zadeve, ne, ker pač neka neodvisnost prenaša tudi drugačne odgovornosti in to. In sam osebno, tudi iz stališča recimo Dramin Bejsa, katerega pač že ustvarjamo toliko časa in ki smo ga ustvarjali v K4, mislim ustvarjali, pač delali žure v K4, zdaj bom mogoče žuri spet napačna beseda, delali klubing v K4, delali klubing tudi kje druge, kar se Dramin Bejsa tiče, ni prav fina, no, in težko verjamem, da bi nek klub, ki bi šel izključno po smernicah neke zelo alternativne, mislim, pa tudi malo manj alternativne elektronike, da bi pač bil sam seb zadosten v vseh, kar se je seveda tudi videl, mogoče tudi zdaj v zadnjih 3 letih, ker je bil tudi dober program, recimo Sinaptičari so tudi delali tudi v teh 3 letih v klubu, ne moramo reči, da je bilo vse za nič, tudi tiste 2 leti, ki je bilo tistega vakuma, ne. Je bil tudi nek program, ki je bil dober program, seveda je bilo pa veliko slabega, pa ekipa ne izkušena in tako naprej. Sem čist predolha, ne. Ne, ti kar nadaljuje. V glavnem se mi zdi, da neka programska razširitev je nujno potrebna, no. Da tak klub dejansko ne more obstajati, no. V današnjih razmerah, finančno. Ne, mislim, po eni strani se govori pač o neki liberalizaciji oziroma nekem neoliberalizmu, neki finančni pogoltnosti pa to, ampak kljub vsemu je treba neke goste plačati, če jih imaš tukaj, je treba hotele plačati, je treba dobavitele plačati in tako naprej. In dejansko je to problem
tega, da bi bil klub zelo avtonoman, ne, ker seveda določena sredstva se na razpisih lahko dobi, ampak še vedno je klub K4 v primerjavi recimo z Metelkovo na precej slabšem zaradi določenih zadev, ki so zelo različne recimo v samem te osnovnem principu delovanja. Ne. No, samo v principu šel kot organizacija, pa če recimo je njegova hčerinska, kljub vsemu zavod K6/4 podpira različne stvari, tudi bone je v končni fazi treba plačati in so totalno nerentabilni. Ne? A jih je treba plačati, študentje bodo jedli sami od sebe, tudi če so boni ali pa če niso. Ne? No, mislim, da študentsko prehrano za klubingom primerjate vse mečkem na trhlih tem, mislim, ne zdi se mi vkusno. Seveda je, ampak hočem ti povedati, da mislim, veš, obstajajo načini... Sam da se razumel, jaz nisem rekel, da je treba ukiniti elektronsko glasbo ali kakorkoli, ampak dejstvo pa je, da kljub vsemu mora neka vsaj osnovna ekonomska, bom rekel, zdržnost, pa vse en, mislim, ne pravim, da bi se klub čist sam po sebi pokrival, ampak se vidimo, kam je pripeljala neka zlo, a ne, mislim, vedno je bilo na trhlih temeljih, tudi v letih 2008-2007, kjer je bil nek standard življenjski na vrhuncu, recimo, pa so bili problemi, jaz recimo od teh vodstev, kot so bili takrat, v klubu nikoli nisem slišal kakšnih blast do pozitivnih besed o vodstvu zavoda, o direktorju zavoda, kako se to na lopate meče denar v klub, ali ne vem kaj. Zmer je bilo tam nekje, zmer je bilo vse na tanki linij in se pravim, pač v trenutkih, a ne, mislim, dejstvo je, da je pač danes situacija mečkem drugačna in da je tudi to treba upoštevati. Še enkrat pa pravim, nisem rekel, da je zato potrebna neka komercializacija, totalna ali karkoli, ampak treba je pač najdeti neko ravnovesje med tem, da se klub nekako preživi, recimo. Sam popravam. Mislim, na nek način, veš, se novo vodstvo dejansko nakazuje neke take poteze. Ne? Se pravi, klub mora biti finančno vzdržen, mora prehranjevati samega sebe v tem smislu. Ne? Ampak dejstvo pa je, da glih tako kot ti praviš, je bil pa vedno podhranjen, ne? In v programskih denarjih, in v denarjih za tehniko verjetno, ne vem, Kruj, boste povedali, koliko je dobra tehnika, koliko se lahko z njo zanese, koliko dela, koliko ne dela, ne vem, kakšne so vaše izkušnje iz tega in kaj bi lahko zboljšali v principu. Mislim, ja, mislim, točno to. Točno to, ampak danes so časi še precej slabši, ko so bili takrat, ker je bil že klub itak podhranjen, zdaj pač to šlo v te minuse. In mislim, težko je iti mimo tega, no? sam to hočem reči. Jaz tudi ne vem, povsem natančno, zakaj so ti minusi nastali, oziroma kaj. In kaj je, so na enote kluba. Kaj bi ti veliki brat, ki stoji od zadej, ki bo zdaj vse to nekaj prodal, prostor, pa ne vem kaj, onemogočil, pa to. Tudi meni osebno, recimo ravno v dva dni nazaj, torej v torek, ali to bilo dva dni nazaj, sem se dobil pač s tem novim programskim, je neka pripravljenost zapeljati pač določene osebine, ki so bile prej, ki so bile relevantne naprej. Tako da se mi zdi to pač tisto osnovni, tako kot tudi Uroš pravi, tudi se popolnoma strinjam z njim, da je pa pač potrebno videti. Zdaj to dejansko bo šlo v neko totalno banalizacijo kluba, ker meni se trenutno pač po pogovorih ne zdi čistko, no. Se mi pa zdi prav, da so tudi večeri, da je tudi metal konc konca noter, ne vem, zakaj ne bi bil. Mogoče klub se trenutno res zdi neprimeren, zato ker je že pač 10 let smo ga navajeni hengati na tak način, na kakršen ga hengamo, ampak se je tudi to dogajalo noter v klubu in to nazaj noter dobiti se mi zdaj ne zdi katastrofa. Ok, govorimo o konkurenci, Kino Šiška, moramo vedeti, da za zagon Kino Šiške so vsem malo drugačne sredstva potrebna, kot za nek klub, kot je K4. Ne? Mislim, čist finančnega stališča, če govorimo o tem hladnem zagonu, recimo. Ne? Vsem je to manjši klub, ne? Je to klub, kjer se da manjše zadeve delati. Ne? In, seveda, lahko rečemo tudi Metelkova, ampak kot sem rekel, vse na koncu koncev ena zdrava konkurenca tudi ni tako slaba, po mojem, ali kako, ne vem. Ali je? Seveda je. No, ampak prej smo... Je slaba, ok. Ne, ni slaba. Na noben način. Na noben način. Ampak, a veš, kako se ta konkurenca konča v situaciji, ko bi mogli vsi na nek način delati skupaj in
veš, ustvarjate eno močno sceno, ki se bo sama programsko potegnila ven. V menu si, veš, da je zadnje leto bilo programsko izrazito dobro, to se strinjam. Rekel sem, da se to govori, da je bilo izrazito dobro, pa da je bilo v prejšnjih sezonah izrazito slabo. Jaz ti iz osebnega mnenja povem, da je bilo meni v zadnjem letu izrazito dobro, ker se mi zdelo, da je bilo aktualno, da je bilo up to date, kar je recimo Štirki doskrat manjkalo. Mogoče zaradi finančnih sredstev, verjetno predvsem zaradi finančnih, pomankanje finančnih sredstev ali pa nastalih situacij, kakorkoli. Ampak hočem reči, da veš, glih to programsko moč se mora ohranjati. Ne? Se na nek način se zdi, da za kao ta boljši mi kruji se jo bo ohranjal, ampak mene pol tukaj spet zaskrbi, kjeri pa so ta boljši kruji in po kakšni kriteriji so taj kruji ta boljši. Zdaj mogoče je to vrže na kost krujem, mogoče, glej, Jaz bi tako rekel v tej zadevi. Ne? Jaz težko govorim zdaj pa za druge, no? Ampak kolikor jaz poznam kruje, tudi s katerimi mogoče sem nečkam bolj bil povezan, so nekako dobili priložnost, bom rekel, za mizo predebatirati kako naprej. A ne? Zdaj jaz te vem, a so določeni kruji odklonili, a določeni kruji dejansko niso bili povabljeni zraven, ali kakorkoli to ne morem govoriti in se tudi ne bom do tega opredeljeval oziroma, hočem pa reči, mislim, bi pa reči samo še to rekel, no, mogoče bo zdaj to malo heretično oziroma kakorkoli zvenelo, kljub vsemu se mi ne zdi to zelo, mislim, sploh danes se mi ne zdi tako zelo pomembno, da je programski vodja, zdaj, dobro, programski vodja je mogoče mečkem slabša oznak, mečkem premočna oznaka, ampak da je nek vodja kluba zelo podkovan v zadevah, ki ne bi jih v klubu predstavljala, ne. Ker dejstvo je, mislim, če pogledava zdaj zgodovino od recimo mogoče že Žalcarja, pa pol Mika, pa tako naprej, kluba se je dejansko gradil zelo veliko na krujih. A ne? In jaz mislim, da kruj, ki pač diga neko sceno, dejansko najboljš ve, kaj je up to date, kaj ni up to date. Zdaj pa kjer kruj kar kaj predstavlja, pa itak ni težko zvedeti danes, ne? Pač pogledaš na... A ne? In kruj, če imaš pač ti za sabo, če recimo jaz bi sebe gledal iz stališča nekega programca, ki nimam pojma o neki sceni, recimo o, ne vem, o mikrotehnu, bi poklical Uroša, bi mu rekel, lej Uroš, rabim nek tak in tak večer, daj mi ti zrihte najbolj reprezentativnega gosta, jaz nimam pojma, kje je to, ampak zaupam teb 100%, da boš to zrihtal in se to pač naredi, recimo. Ne? Tako da, ne vem, mislim, se mogoče je malo pregroba ta ocena zdaj tega, bom rekel, programskega vodenja, ampak načeloma lahko zadeve tudi na tak način funkcionirajo, če se hočejo. V sezoni 2011 in 2012 so že tako funkcionirale, pa vidimo, kam so pripeljale. Ne? Nekaj, v principu programski vodja mora saj vedeti, kaj je to mikrotehno ali pa microhouse, kjerkoli žanr sploh je, mora vedeti, kaj to je, pravzaprav, ne? Ker če govorimo o programskem vodju, pomeni, da mora imeti neko suverenost v tem, kakšen program fura. Ne? V končni fazi on zbere ekipo. On mora vedeti, kaj ta ekipa predstavlja. Tako kot sem rekel, ja. Kaj ekipa predstavlja, ni zelo težko zvedeti. No, to hočem samo reči. Ne? Se pravi, bi pa še to rekel. No? Vse en tiste sezone, 2011 in tako naprej, niso bile tako izraziti problem. Kljub vsemu, hočem reči to, da so kljub vsemu določene vsebine bile precej kompetentne. No? Dobro, mi smo tudi 2011 oziroma 2012 smo šli v klub in smo pač naredili teh nekaj dogodkov, oziroma je to je bilo 2010-2011, ja, takrat, ko se je pač dejansko to zamenalo, pa 2012 smo pa šli ven iz kluba, ker se nam dejansko... ampak je bila to izrazito posledica, po mojem mnenju seveda, ker sem pač takrat bil zelo vključen v to, ali ćemo jeti v klub nazaj, ali ne jeti, ali kako se sploh obrniti v tem kontekstu, se mi zdi izrazito posledica slabega vodenja, ne slabega poznavanja neke scene. Mislim, to za tem bi res stavil zdaj v tem trenutku. No? Mm-hmm. Torej, še enkrat, slabega vodenja, ne slabega poznavanja neke scene. Mm-hmm. Vodstvo je bilo v tistem momentu izrazito, bom
bom rekel, neizkušeno, no, da ne bom kaj hužga. In to je bila posledica tega, da se je klub spela na tak način, kakršen se je. No. Ne toliko nepoznavanje nekih žanrov, ker lejte, Sinatra, koliko sem že prej, pač, zdaj, kaj glihuro smate tudi na zvezi, ga se pač njega uporabljam kot neko referenco, ampak oni so tudi delali, pa so pač delali goste, kakršne vedno delajo. Ni nič odstopal zdaj, a veste, program, kar se tiče Sineptika, je bil zmeran na nivoju v štirke. Je to bilo 2011, je to bilo 2007, je to bilo ne vem kdaj, a ne recimo. Jaz bi zdaj besedo še Jakotu predal, ki je edini, ki še ni povedal pravzaprav svojega mnenja, preden nam zmanjka časa. Se upravičujem. Ne, glej, sploh ni problemov, a veš. Povej, Jaka, kakšno je mnenje vaše ekipe? A se dogovarjate, ali se ne dogovarjate? Ja, v bistvu trenutno imamo samo tole vizitko od programca to novega, pa smo ga klicali, pa se ni nam nič javil. Pa tudi na začetku, ko smo šli po drugih klubih preverjati za datume pa mence za naslednje partije, ko so pač odpadli, ker ne bi bil klub zaprt, ker pač to smo mi verjeli, da klub je zaprt do septembra, tako se je rekel. Smo pač šli naprej delati druge klube. Trenutno je pač tako, da čakamo v bistvu njihove načrte za program, kakšne bojo dali zahteve. Ampak jaz mislim, da klub pač to, kar predstavlja to neko underground sceno, pa to, mislim, se ta lokacija je preveč dobra, da bi mogoče zdaj tako kar pustili nekim drugim pač zadevam, kakor se je zdaj dogajalo, tako da jaz mislim, da če bi delali naprej, če bi bili dobri pogoji pač, pa ne, da se ne bi preveč umešavali pa pritiskali z raznimi zadevami, ki nam ne bi bilo všeč, pol bi mi pripravljeni bili naprej delati tam, zato ker mislimo, da pač K4 pač so naredili te dogodki, ki so noter, ne pač toliko programci. Mislim, programci so se pač, smo imeli srečo letos, mislim, te bivši programci zdaj, smo si nekako delili vizije in smo se dobro razumeli, pa tudi glede bookingov ni bilo problemov. Tako da, če pač zdaj kle ne bi bilo problemov, bi mi nadaljevali v štirki, ampak trenutno pač zaenkrat ne kaže, tako, ker se niso nam še javili na telefone. Okay. Zdaj nam resno zmanjkuje časa, eno minutko imamo še, da ne bomo preveč terensa. Jaz sem samo še mogoče vsakega od udeleženih še za par zadnjih besed prosil, pa bi mogoče iz moje leve začel pr Matjažu, pa prosim zelo, a veš, na kratko, pa bom pol lune na telefonih tudi probal pokrotiti. Ne vem, men definitivno bi se strinjal prvo z obema udeleženima preko telefonskih pogovorov. No. Velik dobrih zadev sta povedala in mislim, da bi se bilo pametno najprej posvetovati pa v bistvu videti, kako in kaj lahko naredimo. Definitivno vse ostale debate danes sploh ne bi vmešalo zaradi, ker bi bilo zapovedati ful veliko in tako, ker Borja rekel, bi lahko podaljšal še kar precej. No. Sploh pa mogoče niti ni primerno, da se kakšne zadeve izpostavljajo. No. Tako da jaz upam, da bomo to zadevo rešili, pa da bomo konc koncev v štirki še uspeli uživati na velik dobrih žurih. No. Če nisem uporabil napačne besede. Spet, ok, Boka? Jaz bi rekel, da se pač z Janezom glede te njegove heretične izjave ne strinjam, ne. Ker je, to je v bistvu, malo me spomnil na to, da zakaj bi se kaj učil, itak lahko vse preveram na Wikipediji, ne. Te vrste izjave se mi to zdi in jaz mislim, da dobrega vodenja brez dobrega poznavanja ne more biti. In na programcu je to, da določene ekipe v določenem trenutku spodbuja, da določene ekipe v določenem trenutku bremza, da zna prepoznati, da je en gost predrag, da je to ni, ali da ni realna cena za tacega gosta, ali pa da ni realna cena za ta klub. Da v glavnem v vsakem trenutku mora znati oceniti te stvari in to seveda, da je vsakmu dana neka priložnost, da se v tem izuči, ampak jaz mislim, da tudi že v sami osnovi mora imeti eno neko osnovno poznavanje scene, mora imeti. In to, kar vsi govori o teh govoricah in tako naprej, ja, je veliko govoric, ampak je pa tudi veliko dejanskih podatkov in te pisne vizije kluba
način izvolitve tega sveta, način izvolitve novega vodstva in te stvari, razlike v ocenah minusa izjave prejšnjega direktorja, izjave zdajšnjega direktorja, pač kažejo na to, da ta zadeva ni v redu. In je čist edini način, da se tle kaj premakne, je, da se javnost malo bolj angažira. Če se javnost ne bo angažirala, pa verjetno ne bomo zgubili tega kluba, je pa vprašanje, kaj se bo naslednjih par let dogajalo. Hvala. Jaka? Ja, jaz se tu strinjal, da programc bi mogel malo vedeti, pač vsaj približen te žanre, pa to pa poznati zadevo, ker tu če pač vsak kruh posebej zase trdi, da dober dela v svojih žanrih, je treba imeti en pregled nad vsem, pač ni sam to point, da so dobri žuri, ampak pač da je tudi neka ponudba, pa temu bi se mogli dati prednost, kakor da je dober žur. Tako da mi pač tega nismo bili najbolj veseli, da se je to zgodilo, ker je čist netransparentno, pa ne vemo zdaj, kakšne imajo plane. Smo zelo skeptični, ampak v končni fazi nam je pač v interesu naprej delati partijo v štirkih, zato ker tudi te bookinge, ki smo delali, pač smo se zelo opirali na zgodovino štirke, pač artiste, ki je imela že noter. To pač pomeni dobra referenca za artiste, ne? Da lahko pokažeš, kdo je že bil tam. Tako da vprašanje zdaj, kako bo to v drugih klubih, ampak upamo na boljšo. Tile? Jaz se tudi strinjam z Borjo, da veš kot prvo neka profiliranost kluba mora biti in seveda nekdo mora poznati vse osnove, če neke zelo dobre osnove programa. Seveda razumem nekatere starejše ustvarjalce in izkušene poznavalce, kar seveda tako Matjaž kot Uroš kot Janez so, da bi imeli raj čim bolj proste roke pri izbiri gostov. Tudi sam sem zmeri, kot preden sem bil programc, pa preden sem v programskem svetu, sem seveda poskušal čim bolj po svoje to delati. Nekakrat sem bil popravljen, se kaj naučil, ampak se pravi, mislim, da to niti ni toliko bistvena zgodba. Ne? Mislim, da smo govorili o nekem simbolnem pomenu, ki se je tukaj zdaj le zgodil. Ne? In mislim, da je dejstev več kot dovolj, da tukaj le pozabimo neke partikularne interese, pa se nehamo slepiti, pa delati zdaj z partija v partij, ampak pogledati, kaj na simbolni ravni taka izvolitev pomeni, take poteze, kakor so se zaenkrat potegalne. In placa se ne pušča, če se odkrito ne strinja z načinom delovanja, ki smo ga bili nekateri že deležni, glede na množico dejstev, ki so že na voljo. Obenem bi pa rekel, da je zanimivo, da množica ljudi, ki zaenkrat še kani nadaljevati zgodbo, ne glede na trenutne indice in kompetence, ni podpisana na primer peticija, ki pa mislim, da je začetek neke avtonomnosti kluba, ne? Uh-huh. Ki postavlja neko kontinuiteto in neodvisnost od prestalih delov zavoda, oziroma predvsem od šovna. Mislim, da bi bila to nek začetek, kjer bi se mogli vse ekipe izjediniti. No? Če se pa že tukaj ne bo mogli, pa definitivno za naprej zelo težko. Okay. Uroš in Janez, čisto na kratko. Uroš, mogoče ti prvi, če si še z nami na liniji. Ja, še spremljam. Se bom kar navezal na Janezovo heretično izjavo in jo povezal z mojim delom izjave, se pravi, da tudi menim, da niti ni nujno, da človek, ki je na poziciji, pozna vse zadeve, če zato nastavi pač kompetentne ljudi, ki jim lahko zaupa. To je v bistvu vsem in pač... Ja, ampak kaj je potem funkcija programskega vodja? Torej ne vodje kluba, ali programskega to debato, vodja? Ja, se strinjamo, ampak Uroš... Ja, glej, če je programski vodja... Nekaj, jaz ne bi debateral, ja, zdaj prosim, ampak... Samo še en stavek, glej, ja. Da reply naredim. Če programski vodja, ki ima v planu delati in neki jazz, in neki metal, in neki rock, in neko elektroniko, potem absolutno je nemogoče, da v vseh žanrih bo obvladal vse, ne. Zaradi tega mora zdaj v tem primeru absolutno nastaviti neke ljudi, ki poznajo elektroniko. No. Ja, ampak to, da jih lahko nastavi, mora poznati nekaj. In po kakšen ključ jih bo nastavil. Ok, dobro, prosim, Uroš, dajmo še Janezu za zaključnih samo nekaj stavkov. Ja, mislim. ja, ta moja heretična stoj, verjetno bo zdaj polemika okrog tega. mislim, samo to bi rekel, no, da klub dela, mislim, vse to je zapletelo, no, tako da
klub je naredil program, oziroma program je naredil ta klub, kakor še ne je, tak, kakor še ne je. Ne vem, vedeti, da je Buba Škuc v nekem žanru kompetentna, če se še mečkam nazaj na to navežem. Če boš imel, vse so jo imeli že na začetku te sezone, pač Buba Škuc naredila dva koncerta noter in sem pripričan, da bi bili pripravljeni še kakšen koncert narediti noter. Ne? In to je tista širina, ki mogoče je. Bilo je 10 let, to je Strictly Electronic klub, nekateri pravijo, da bi bilo prav, da bi ostal to Strictly Electronic klub, nekateri, je pa težko, tudi sam se strinjam s tem, da bi bilo to zelo fino, ampak nisem pa utopist, da bi verjel, da je to možno danes, no, tako. Uh-huh. Ker nikoli nisem, naša ekipa recimo, se nikoli ni s kakšnimi blaznimi subvencijami srečevala, no, da tako rečem, smo smeram pač in zmeraj smo bili porinjeni, v Žerjavce noter, kjer smo pač se sami mogli znajeti, kriti sami izgubek in tako naprej. In vemo, da sploh trend v diganju elektronke je siguran tudi malo v upadu in mislim, da trenutno ni čas za to, da bi lahko tural na tak način s plačenimi vsemi davki, s plačenimi, bom rekel, najemninami recimo nek Strictly Electronic klub. Mm. Super, Janez, najlepša hvala. Tehnik Jure, ki se mu seveda moramo za konec zahvaliti za tehnično izvedbo nocojšnje okrogle mize, nam že fino žuga in se tepe po uri, tako da mislim, da je čas, da počasi zaključimo. Jaz se zahvaljujem vsem, ki ste se odzvali v bilu in prišli v naš studio in obem, ki sta uspela zdržati na telefonih. Jaz sem prepričan, da se bo ta debata okoli kluba K4 zdala še na komentih na Facebooku pa na internetni strani Radio Študent še malo nadaljevala, mogoče dobimo kakšen zelo inteligenten predlog od kakšnega obstranskega opazovalca, tako da malo bomo sledili tej debati in pa seveda zelo natančno sledili, kaj bo novo vodstvo povedalo naslednji teden na tiskovni konferenci in takrat potem spet strnimo verjetno lahko mnenja. Za nocoj pa se vam prav lepo zahvaljujem in lepo pozdravljam. K4 za zmeri ali pač... O trenutnem stanju in usodi ljubljanskega kluba K4 se pogovarjamo z nekdanjimi programskimi vodji, predstavniki krujev, ki so in nemara še bodo soustvarjali klubski program. Kakšna bo prihodnost kluba z perspektive dolgoletnih akterjev na sceni? Na kakšne evente se bo hodilo na Kersnikovo v prihodnje in ali se bo hodilo kam drugam? Vse to izveste v sredo ob 20.30 na okrogli mizi Radija Študent o ljubljanskem klubu K4. Samo na 89,3 MHz.